Kateri so glavni izzivi na področju ginekologije in porodništva v času, ko se sodobna civilizacija ne spopada le s pandemijo, ampak tudi s sindemijo, ki bo na prenekaterem področju medicine pustila resen pečat in močno poslabšala bolezensko sliko slovenstva? Kot cela zemlja, tudi Evropa, večina držav se ukvarjamo in poskušamo obvladovati zdravstvo v času pandemije. Seveda ne smemo dovoliti, da nam uidejo rizične skupine, da nam ne uidejo, da nam zdravstvo se ne poslabša v tej meri, da ne moremo obvladati tudi osnovne druge bolezni. Tako da poskušamo obvladati z vsemi merami, zaščitnimi merami, z zdravstvenimi merami, z organizacijo, z izobraževanjem v obvladanju teh težav, teh časov pandemije. Kako po strokovni, etični in tudi deontološki plati občutite stiske pacijentk, ki so prisiljene predolgo čakati na preiskave, na diagnostiko, na zdravljenje? Je ta problem v porodništvu in ginekologiji kaj manjši kot v drugih vejah medicine? Lahko rečem, da v ginekologiji in porodništvu je manjši kot v nekaterih drugih strokah. Kajti nosečnost in porodov ne moremo zamakniti, ne moremo pustiti za daljši čas, moramo v pravem času ukrepati, delovati, in to je šlo tekoče po celi Sloveniji v porodnišnicah. Ginekološke težave smo pa triažirali in ni večjih čakalnih vrst, niti ni bilo večjih izpadov, tudi pri onkoloških ali drugih problematikah. Da vas imajo pacijentke rade, so potrdile tudi z lanskim poimenovanjem za najzdravnico, najginekologinjo, kar je pohvala in obenem obveza, zaveza za naprej. Kako radi imate svoje delo, ki je očitno zaznamovano s predanostjo in altruizmom? Kaj vam pri vašem delu predstavlja največji izziv? Jaz sem moje delo sprejela kot moje življenje in moje pacijentke so mi pomenile vse. Sem se posvetila, kakor se je dalo, časovno, z znanjem in s prijaznostjo. To so najverjetneje tudi pacijentke opazile in so me izvolile s tem nazivom in počastile. Tako da v tem primeru se tudi zahvaljujem vsem pacijentkam, ki so volile zame. Pa predstavlja velik izziv tudi, da lahko vnaprej še zadržim ta časten naziv, da še naprej se potrudim, da popravim, kar je pomankajoče, da se še bolj izkažem in da začasno delam naprej. Kje smo na področju ginekologije in porodništva v primerjavi z najrazvitejšim svetom? Že dolgo dosegamo v resnici zavidljive rezultate na račun nizke perinatalne umrljivosti. Kako pa je pri drugih kazalnikih? Kje se skrivajo največji izzivi? Pa menim, da v Sloveniji porodništvo in ginekologija potekata po evropskih smernicah in smo s korakom evropskih držav in v razvitih držav po svetu. To smo dokazali tudi z našimi rezultati, nizko prenatalno umrljivost ter z napredno operativno tehnologijo, ki vlada v naših bolnišnicah. To smo videli tudi po raznih izobraževanjih, delavnicah, kjer smo bili primerljivi z evropskimi državami. Vendarle so manjše finančne težave pri nabavi nekaterih inštrumentov ali pa aparatov, pa to ne predstavlja velik problem, je še obvladljiv. In zagotovo stopamo zanesljivo po poti vse manj invazivnih posegov in pacijentom vse prijaznejšega načina zdravljenja, ki je kakovostno in varno, kaj ne? To vsekakor vam lahko zagotovim iz osebnih izkušenj. Jaz sem tudi operater v naši bolnišnici, se ukvarjam z manj invazivnimi posegi, endoskopskimi posegi, kjer so ležalne dobe kratke, okrevanje pacientke je hitreje,
nasprem klasičnih operacij in komplikacij je manj, tako da zadovoljstvo pacientk in osebja je obojestransko. Kakšen pa bo po vaši oceni vpliv pandemije in spremenjenega načina dela v zdravstvu na obvladovanje drugih bolezni, ne le bolezni COVID? Na nekaterih področjih, strokah najverjetno bo opazno, kjer so čakalne vrste daljše. Na srečo na ginekologiji in porodništvu bojo manjše težave, manjše posledice. Vendarle jaz sem prepričana, da celo osebje poskuša zmanjšati in čakalne dobe z delom popoldanskim, nadurnimi delami. Vendar tudi zdravniki smo le ljudje in ne moremo vse hkrati obvladati. Se pa ogromno dela na tem področju in poskušamo, da nam ne imamo večjih težav in posledic. Okviri slovenskega zdravstva so zastareli. Naprej nekateri točki ne ustrezajo več aktualni patologiji, niti ne sledijo možnostim, ki so na voljo v razvitem svetu. Kaj bi, če bi imeli to moč, popravili, spremenili, izboljšali? Ste recimo zagovornica celovite reforme ali ocenjujete, da bi zadostovali že manjši sistemski posegi? Nisem glih v tem področju, nisem najbolj močna, ne bi vam znala več odgovoriti. Pa zmeri se dela v področjih pomankajočega kadra ali pa osebja ali pa tehnologije. In mislim, da pri nas, kjer so manjkajoče zadeve, da to si pomagamo, da paciente pošljemo v tujino, da ali pa tuje zdravnike povabimo v našo državo, da še nekako je obvladljiva ta situacija, za večji odgovor pa vam natančneje ne znam odgovoriti. Saj sem se nameravala navezati prav točno na vaše strokovno področje kot izhodišče. V bistvu je bilo vprašanje tudi o tem, kako pravzaprav ne le kadrovski manko, ampak tudi logistične pomankljivosti vplivajo na kakovost in varnost zdravljenja. Ja, v tem se začne, kadar je pomankovanje kadra, vse pol se vrtimo v enem začaranem krogu, ker ne moremo uskladiti, ne moremo to pravo logistiko tudi urejati. In že nekaj let se je poskušalo tudi z odprtjem Mariborske univerze, da bi se večje število zdravnikov, vendar fakulteta je dolga, izobraževanje enega zdravnika, specializacija terja še veliko let, veliko žrtev in zlahka se ne dobi izobražen zdravnik, celo z nekimi izkušnjami. Nekaj si pomagamo z odobritev zdravnikov, ki želijo priti iz tujine. Upamo, da s časoma ta primankljaj se bo popravil, zato je treba najverjetno še nekaj let. In zdaj se ozriva še na vaše strokovno področje. Kateri zdravstveni problemi so najpogostejši? Katere diagnoze morda še vedno postavljene prepozno, če recimo pogledava na rak materničnega vratu, rak dojk, rak jajčnikov, morda tudi na urinsko inkontinenco? Moje področje je specializirano urinska inkontinenca, vendar bom samo spomenila, da rak materničnega vratu je v velikem upadanju pri nas, ker ženske hodijo redno na presejalne preglede, na redne ginekološke preglede. In s temi internacionalnimi programi, program ZORA, pokrivamo več kot 70%, kar je zelo primerljivo z najrazvitejšimi državami v Evropi. Poteka tudi program DORA, ki povabimo pacientke za preglede dojk in preventivo preprečevanja raka dojke. Za rak jajčnika nimamo presejalnega programa, vendar z rednimi pregledi ta številka ni zrasla v zadnjih desetletja, recimo, da je to neka konstantna številka pri nas in v Evropi. Kar se pa tiče inkontinence, to je ena pogosta težava, ki vendar ni po zdravstvu zelo škodljiva, je pa zelo moteča in nadležna, ki ženske motijo, posebej v perimenopauzalnem ali po
menopavznem obdobju, najpogosteje, in kjer je do nekaj zadnjih let nazaj bila bolj tabu tema, se je malo govorilo, sedaj z osveščanjem prek revij, prek osebnega zdravnika, prek ginekologov, smo uspeli na to temo se več pogovoriti, zdravljenje poteka tekoče, kirurško, medikamentozno, tehnologija, tako da je v veliko pomoč ženskam, da obvladamo težave za urinsko inkontinence, ki so zelo moteče v modernem času žensk. Se vam zdi, da ste se v duhu današnjega časa, prežetega z ukrepi zaradi epidemije novega koronavirusa, zaupnost in zaupanje v odnosu med pacientom in zdravnikom spremenila in če kako? Daj, verjetno boste mogli dostaviti še pacienta, mogoče to vprašanje. Pri nas dokaj normalno teče, je potekalo in teče delo v porodnišnicah in ginekologiji. Morda je bilo več telefonskih klicev, več pisanja po mailu, elektronskom poštom. Vendar smo poskušali, da ne prekinemo to zaupanje pacientov in menim, da morda za kanček, da se je tole poslabšalo, vendar mislim, da ni večjih odstopanj. Kakšna pa je morda vaša vizija? Vprašala bi vas, kaj polagate na srce vsem, ki morda še kolebajo z odločitvijo cepiti se ali ne cepiti se, in to kljub temu, da bo cepljenje najverjetneje edina pot za izhod iz aktualne pandemije. Seveda sem kot zdravnica sem zagovornica cepljenja in sem se med prvimi tudi cepila decembra 27. 2020. In nisem bila okužena, nekateri moji kolegi so bili okuženi, na to so se tudi oni cepili. Tudi v družini smo se cepili. Jaz mislim, da je to edina pot v tej pandemiji, da si olajšamo delo samih zdravstvenega osebja in socialnega življenja. Kakor je z veliko teh antipropagand proti cepljenju, da ljudi so se vendarle osveščali, da je treba to narediti in da je to edina prava pot.